Je pogodba o izvajanju pravne pomoči. 1. marca 2012 jo skleneta zastopnik univerze, rektor Dragan Marušič, in na drugi strani odvetnik Velikimir Cugmas. Na njej podpisa, žiga, upisna številka. Se zdi dokaj verodostojna. A na univerzi, očitno pravno veljavno pogodbo, ki je bila tudi del univerzitetne dokumentacije, v vse čas stajajo, so jo uničili. Policija nam je preiskava v suma uničenja poslovne listine potrdila. Mnogi zaposleni na univerzi so pogodbo videli in jo shranili, zdaj je tudi v naših rokah. Rektorja Marušiča smo večkrat vprašali, kaj je s to pogodbo, zakaj nam je ne pokaže in ga pozvali, da mu jo predočimo mi, a sedela, da ne sliši dobro. Pisno odgovarja, da ta pogodba ni bila nikoli sklenjena, da gre za neobstoječ pravni posel, ker za sklenitev ni bilo volje pogodbenikov. Nek podpisan dokument preprosto ne sme izgint. Tudi če je bil namen strank, da razveljavite to pogodbo, bi morali to jasno v drugi pogodbi zapisati. Torej, ni dovoljeno, ker strgat pogodbe, pa zdaj je ni. Prašljivih okoliščin pa tu še ni konec. Isti datum kot domnevnoničena pogodba, nosi prav tako pravno sporen aneks k osnovni pogodbi o sodelovanju z odvetnikom iz leta 2009. Organi pregona naj bi previrjali, ali je bil na aneksu datum sklenitve antidatiran. Je to skrajno nenavadno. Do Cugmasovega sodelovanja s Koperško univerzo je nasploh prišlo na za nekatere dvomljiv način. Najprej si ga leta 2009 za hišnega odvetnika fakultete za matematiko umilnil njen tehdanji dekan Marušič, mimo vednosti tehdanjega rektorja in čeprav je univerza že imela svoje odvetnike. Marušič, zdaj že v vlogi rektorja, nam enkrat odgovori, da je Cugma se oprgel na podlagi izvornih pristojnosti, spet drugič, da je imel za to rektorjevo pooblastilo. Jaz nikoli nisem dal eh, prejšnjemu dekanu eh, fakultete, sedajnemu rektorju Marošoviću pooblastila, da najame odvetnika. Nikoli. Če so morda vprašljive pogodbe, aneksi, soglasja, datumi, pa ni prav nič vprašljiv zaslužek odvetnika Cugmasa. Takoj, ko je Marošov postal rektor, so njegovi prejemki eksplodirali. Z univerzo je doslej zaslužil 219 tisoč evrov, samo letos 40 tisoč.